Dobro jutro in dobrodošli na tokratnem webinarju Napake marketinga, ki lahko pokopljejo vaš ugled. Jaz sem Darja Grabelšek, prihajam iz podjetja Povej šefu. V našem podjetju se pa ukvarjamo s tem, da pomagamo našim naročnikom izboljševati zadovoljstvo njihovih strank. Jasno, da lahko nekaj izboljšaš, rabiš najprej vedeti, kje so težave. In prek uporabe naših storitev za merjenje zadovoljstva izvemo prav to. Mogoče ste presenečeni, ampak po naših izkušnjah stranke zelo rade povejo, s čim so zadovoljne oziroma nezadovoljne, če jim le daš to možnost. Tukaj sem recimo zbrala nekaj primerov, malo za šalo, malo za res, ampak kot vidite, če daš stranki možnost, da poda svoje mnenje, se odzovejo res na vse možne načine, tudi tako, da recimo tale primer je preko naše storitve, ki deluje preko SMS-a, da recimo se stranke odzovejo z SMS-i, ki so, tako kot smo včasih šteli, po 3 SMS-e dolgi. Tako tiste, ki so zelo zadovoljne, kakor tiste, ki niso zadovoljne. In rada bi vas opozorila v bistvu samo na en primer, in tole je tale enica na tag pri akciji XXX. XXX je seveda pač samo zakrito ime akcije, ker ne bi rada izdala, za katerega naročnika se gre, je pa pač čisto resnični SMS oziroma čisto resnična kritika. In v tem primeru, recimo za nezadovoljstvo te stranke ni bil kriv produkt sam ali pa storitev, ni bila tudi kriva izvedba te storitve ali pa osebje, s katerim je bila stranka v stiku. V tem primeru je stranka točno napisala, da je pač bila neka akcija, ona je očitno pričakovala nekaj drugega, kot je na koncu, ko se je odločila, da bo sodelovala pri tej akciji ali pa da jo bo izkoristila, dobila. In to je prva napaka, ki jo marketing lahko naredi, in sicer, da ustvarja previsoka pričakovanja. Zakaj sploh govorim o pričakovanjih? Zadovoljstvo strank v bistvu je zelo preprosta stvar in odvisno je samo od enega samega dejavnika, in to so pričakovanja stranke. Ne ustvarja jih samo marketing. Pričakovanja v nas se v resnici ustvarjajo glede na naše pretekle nakupe, glede na izkušnje prijateljev, nasvete znancev, glede na informacije, ki jih dobimo od konkurenčnih ponudnikov, ampak tudi glede na obljube, ki jih poda marketing. In nekaj let nazaj je odmeval primer podjetja Baby Einstein, ki je prodajal tako imenovane izobraževalne videe za dojenčke. Zdaj, kaj je bila težava? Težava je bila v tem, da so jih oglaševali, to je recimo en screenshot njihove stare spletne strani, ko so še oglaševali te videote, kjer so napisali, da gre za bogato in interaktivno izkušnjo učenja, preko katere se bo otrok spoznal koncepte verbalne, pisne, neverbalne komunikacije. Ta video ali pa te videoti naj bi spodbujali razvoj govora in jezikovnih sposobnosti. Celo napisali so, da se bo otrok naučil nove besede v španščini, angleščini in francoščini. Videoti so bili namenjeni za otroke od enega leta naprej. In seveda, prišel je čas, ko je Univerza v Washingtonu naredila eno raziskavo in dejansko šla preverjati učinke gledanja takšnih videov na otrocih, na dojenčkih. In ugotovili so, da ne samo, da to ni izobraževalno orodje nobene vrste, ne samo, da se otroci od tega nič ne naučijo, ampak da je celo škodljivo. Za otroka, ki je star 1 leto, je gledanje televizije oziroma videotov škodljivo. Danes Univerza v Washingtonu je rekla, da do 2. leta recimo je to škodljivo. Danes celo so smernice Evropske unije, da do 4. leta otrok naj ne bi smel gledati videa oziroma TV-ja.
In seveda oni so to raziskavo javno objavili, Baby Einstein se je odzval na način, da je zahteval od njih, da prekličejo vse te svoje ugotovitve, svojo izjavo, v smislu, da ni resnična, ne. Nekaj mesecev kasneje in tudi nekaj tožb kasneje, ko so se javile tudi organizacije, ki delujejo v prid otrokom, je podjetje dejansko se opravičilo, je dejansko priznalo, da ti videoti nimajo nobene izobraževalne vsebine in so začeli s tem, da so poklicali te produkte nazaj, strankam so nudili vrnitev denarja, tistim, ki so kupili te videe, in tudi kasneje ali pa danes, če greste na njihovo spletno stran, prodajajo čisto druge produkte, videov ni več med njimi, Težava je pa bila, ker Baby Einstein je podjetje v lasti Walt Disneyja in taka šlamastika, ali kako bi temu rekli, seveda je zelo vplivala na ugled podjetja in takrat je bilo to velika stvar, Saj že samo ime Baby Einstein je povzročilo to, da je prišlo pol do takšnih posmehovanj, kakor v New York Timesu, da so napisali No Einstein in your creep, get a refund. Zgodba bi bila čisto drugačna, če bi marketing, če bi oglaševali te svoje videe kot neka zabavna vsebina za otročke, in recimo mamice, ki dajo tem otročkom to za gledati, imajo pol 2 uri mir. Saj to je čisto res, otrok res z zanimanjem gleda te videote in mamice imajo res mir. In to so tudi neke koristi, Samo to niso bili izobraževalni videoti, to je bil ves point te napake, Oglaševali so jih z nečim, kar ni bilo res. Dobra praksa v takem primeru je seveda jasna, verjetno vsem vam, ki danes poslušate, in sicer marketing ne ustvarja takšna pričakovanja, ki jih prodaja oziroma izvedbeno osebje in pa tudi sam izdelek lahko doseže. Pa bi šli kar na drugo napako, ki jo lahko naredi marketing in ustvarja nezadovoljstvo med strankami. In sicer gre za pomanjkanje komunikacije med marketingom in operativo. Gotovo se vam je že kdaj zgodilo, da ste mogoče ali dobili kakšen letak na dom ali pa ste gledali kakšno reklamo na TV-ju, potem pa ste prišli na prodajno mesto in zaposleni niso nič vedeli o tej akciji. Recimo to se je zgodilo tudi eni gospe ali enemu uporabniku Facebooka, ki je za neko akcijo enega slovenskega ponudnika, katerega identiteto sem zakrila, zapisala, da je bila očitno na nekem prodajnem mestu in da nič ne vedo o tej akciji. Ponudnik se je dejansko odzval, da bojo raziskali, kje je problem in bojo sporočili in se jim zahvalil za razumevanje, čisto korektno. Mogoče sporno je samo to, da šele 3 dni kasneje so dejansko potem tudi to prodajno mesto opremili s temi koščki in s to akcijo, ki so jo oglaševali. Ker nad to slikico je bil še en seznam vseh lokacij, kjer ta akcija poteka, in tudi ta lokacija je bila med njimi, Se pravi, kadar marketing naredi neko akcijo, pa o tem ne obvesti svoje operative, je to napaka, ki ustvarja nezadovoljstvo in posledično slabi ugled podjetja. Enako se pa zgodi, tudi če recimo v tem primeru ali pa v podobnih primerih, ko kupci recimo pridejo na prodajno mesto in opazijo neko težavo, to izrazijo na socialnih omrežjih, potem pa marketing, ki z njimi upravlja, tega ne sporoči naprej, Se pravi, marketing ima neko informacijo, ki jo pa ne deli s tistimi, ki dejansko delajo s kupci, in nezadovoljstvo med kupci ostaja. Dober primer
takšne dobre komunikacije med marketingom in operativo je primer Lidla Slovenija. Lidl recimo deluje v obe smeri, se pravi, če neka stranka na socialnem omrežju sporoči, da je neka napaka, oni to javijo na lokacijo. In obratno, če jim iz lokacije javijo, da je neka težava tam, oni to pač na svojih omrežjih sporočijo strankam, jih pripravijo na to, da stranka, ko pride v trgovino, že ve, da so težave na POS terminalih in pač tega ne rabi biti tam razočarana in pač iti pol recimo na bankomat, da bo lahko sploh plačala. No, oni to lepo objavijo, ko je težava in tudi, ko je odpravljena. Recimo, to je tale primer na Twitterju. Še tretja napaka je, o kateri bi rada danes govorila, in sicer neprofesionalen odziv na kritike na socialnih omrežjih. Jasno, danes, če želiš skritizirati neko podjetje ali pa če želiš podati neko svoje mnenje, res nismo več omejeni samo na neki email ali telefon, kjer bi ponudnika poklical in mu sporočil svoje težave, ampak so na voljo pač vse možne platforme, kjer lahko daš svoje mnenje. In kritike seveda pridejo tudi na Facebook straneh, na Twitterju in podobnih straneh. In tako se je tudi zgodilo podjetju Harry and David. Gre za enega trgovca, ki je v enem obdobju imel eno težavo z procesiranjem plačil. In sicer zgodilo se je, da je večjim strankam večkrat zaračunal en nakup izdelka. Stranke so se odzvale tako, da so recimo ne samo, da so poklicale, ampak da so tudi recimo na Facebooku in Twitterju objavljale, da je pač ta težava in so pričakovale nek odziv od tega podjetja. Zdaj, oni so se zelo neprofesionalno odzvali. Na Facebooku so brisali komentarje od strank in celo jim preprečili nadaljnje objave na njihovem zidu, se pravi, banali so jih z možnostjo, da bi lahko spet oddajali komentarje. Na Twitterju po drugi strani se pa enostavno samo niso odzvali in to je bil pač njihov odziv na te težave. Seveda to je popolnoma neprimerno in je privedlo samo do tega, da je stvar dobila neko virtualno razsežnost, ki je škodila ugledu tega podjetja. Recimo drug primer neprofesionalnega odziva na kritike na socialnih omrežjih bi bil tudi to, da bi recimo stranka napisala kritiko, potem pa bi se podjetje odzvalo žaljivo ali pa ofenzivno, kakršenkoli tak način odziva na kritiko seveda ni pravilen. Recimo en tak skrajni ukrep se je pa zgodil Southwest Airlineu, in sicer oni so, ena stranka je imela prioritetno vkrcanje plačano, in želela se je vkrcati prioritetno s svojimi otroci. Stevardesa je to zavrnila in stranka je na Twitter napisala, da to pa neverjetno, kako je ta stevardesa še z imenom, kako je nesramna. Zdaj, marketing je to videl, v bistvu neke stvari so v tem procesu naredili prav, se pravi, komunikacija je bila zabeležena, hitro so se odzvali na to komunikacijo in sicer takoj so poklicali to stevardeso in te na vratih, na gateu, in so rekli, da naj temu gospodu Duffu kar preprečijo vkrcanje na letalo, dokler ne bo zbrisal tega tvita, ker pač to njim pa res ni všeč in seveda slabi njihov ugled. Seveda, kaj se je zgodilo, je bilo prav nasprotno, ne da ni zbrisal tega njegovega tvita, samo še tvituje naprej, da o moj bog, kako pa se tole zgodi, tega res ne pričakuješ
od podjetja, da ti zavrne boarding zaradi enega tvita. In skratka, stvar je eskalirala v pač seveda retvitanje, v širjenje teh informacij in v pač slabšanje ugleda tega podjetja. Do te mere, da so se potem seveda opravičila, ne. Marketing je v tem primeru pač zelo hitro reagiral, kar je sicer pohvalno, ne, samo reagiral je narobe, a ne. Tudi komunikacija med izvedbenim osebjem in marketingom je očitno super potekala, ker so tako hitro reagirali, da se pač oseba sploh ni mogla vkrcati na letalo, ampak res njihov odziv ni bil pravilen, a ne. Pravilno bi bilo, da bi se pač oni na to kritiko odzvali, raziskali problem, a ne, stranko pomirili, ne vem, kakorkoli, ampak ne pa to, kar so naredili, ne. Se pravi, dobra praksa pri temu, kako se je treba odzvati na kritike na socialnih omrežjih, da ne ustvarimo še dodatnega nezadovoljstva, je, da kot prvo, ne, nikoli ne brišemo postov uporabnikov, jasno. In tudi odzovemo se na vse takšne poste. Odzovemo se hitro, hiter odziv je stranke zelo cenijo. Recimo, to je primer ene druge letalske družbe, JetBlue Airways. Oni, pač saj vemo, no, ko letimo z letali, zamude so čisto že nam jasna stvar, dogajajo se pač, a ne, in s tem se letalske družbe stalno soočajo. Pomembno je, da se pač hitro odzoveš in da stranko pomiriš, da ji daš pač vse informacije, da vsaj ve, pri čem je, a ne. In recimo JetBlue je primer takšne letalske družbe. Stranka je napisala, da je še zmeraj na tleh, oni so jo vprašali za flight number in so ji dali potem vse podatke, da bo pač letalo šlo ob 11 in pač, da naj še malo zdrži, a ne, malo so jo probali pomiriti in ji zagotoviti, da se trudijo, a ne, da bo čim prej odletela. Tako da recimo takšna odzivnost, hitra odzivnost, a ne, in pač s primernim tonom je prava stvar, a ne. In tudi fino je, recimo v primeru letalske družbe sploh, a ne, letala letijo dneve in noči, da pač je prisotnost marketinga takrat, ko stranke pač potrebujejo neki odziv, a ne. Mogoče to navadno podjetje ne potrebuje nekega odziva sredi noči, ampak ni nujno, da so stranke aktivne na socialnih omrežjih samo med 8 in 4, a ne. Tudi popoldan stranke kupujejo v trgovinah in tudi takrat je treba zagotoviti neko odzivnost na socialnih omrežjih. Ni pa nujno, recimo, da je ta odzivnost prav na socialnih omrežjih. Recimo, nič ni narobe s tem, da na neki Twitter račun napišeš, da pač ne sprejemaš nekih reklamacij ali pa da ne sprejemaš pač objave napak ali takih reči na Twitterju, ampak da naj pač pošljejo na e-mail. Če si tam pač potem odzivan, je to čisto okej. Ali pa recimo tako, kakor dela Nike. Nike pač je velika firma, imajo 2 Twitter accounta, ki se ločita malo po vsebini. Eno je pač Nike kot Nike, drugi je pa Nike kot podpora strankam. In pri tej podpori strankam na tem Twitter računu pač pomagajo strankam 7 dni na teden, kadarkoli, celo pomagajo strankam v 7 jezikih, kar, a ne, je res pozitivno za en brand. In glih, ko sem pač pripravljala tale webinar, se mi je pojavil nov tweet in je ena zadovoljna stranka napisala, kako se jim zahvaljuje, ker so tako odzivni in pomagajo in kako pač res ceni to njihovo odzivnost, a ne. Se pravi, tudi to je čisto v redu, da imaš nek ločen račun za podporo strankam, samo pač bistveno je, da si odziven, v vseh
časih, ko so stranke pač aktivne, ko te potrebujejo in da si odzivan na pravi način, se pravi, nežaljiv, neka spodbudna, pozitivna komunikacija mora biti. Tako da to je to. To so te 3 napake marketinga, ki lahko pokopljejo vaš ugled, o katerih sem danes želela govoriti. Hvala, da ste bili z nami. Upam, da ste kaj koristnega izvedeli. Če imate še kakšna vprašanja, se lahko name obrnete preko maila darjagrabelšek@povejsefu.si. Moje nasvete, naše nasvete, delimo pa tudi vsak teden v tedenskem mailingu, tako da na www.povejsefu.si se lahko nanje tudi prijavite. To je to. Hvala in lep dan še naprej.